spremembo zakona o uveljavljanju pravic iz javnih sredstev, s katerim v bistvu še zadnji del, ki smo ga obljubili pri celotni reorganizaciji centrov za socialno delo, spravimo v zakonodajni okvir. To je, dejansko so vključene vse podlage za to, da lahko informativni izračun izpeljemo in da bodo drugo leto državljani in državljanke v oktobru dobili prvo informativni izračun enoletnih pravic, ki jih pač v katerih odločajo centri za socialno delo. To pomeni predvsem bistvena poenostavitev za državljanke in državljane, drugič bistvena razbremenitev administrativna centrov za socialno delo, da bodo dejansko imeli lahko več časa za delo z ljudmi. In jaz sem vesela, da smo to, ker ni bilo enostavno pravno, izpeljali. Druga stvar, ki jo ta novela prinaša, je tudi realizacija ustavne odločbe, odločbe ustavnega sodišča, kar se tiče ustavnosti določb glede upoštevanja fiktivnega dohodka SP-jev. Spomnite se, v ZUPJS-ju je bila rešitev, da se predvideva, da je prihodek iz dejavnosti saj 75% bruto minimalne plače. Ustavno sodišče je presodilo, da tak fiktiven dohodek ni ustaven, tako da tukaj so predvidene zdaj drugačne rešitve. Samo v prvem letu je možnost še vedno, ker ni podatkov SP-ji, nimajo podatkov mesečno, ampak enkrat letno od FURS-a, da se v prvem letu ustanovitve SP-ja lahko še ta fikcija upošteva, vendar je dana možnost, da lahko izpodbijaš za dokazili za vse ostala leta, se pa ta dohodek upošteva na način, da je pač veljavna odločba FURS-a, kar se tiče dohodka iz dejavnosti. To je druga, tretja pomembna stvar je pa, da sproščamo varčevalne ukrepe, kar je bilo dogovorjeno glede 7. in 8. razreda otroškega dodatka in je predvidena možnost, da z decembrom se že vložijo vloge in to pomeni, da bi bili izplačila februarja, seveda za od januarja dalje. Mogoče samo to, no. Poslanec Andrej Čuš znova predlaga, da bi ob nedeljah nekatere trgovine, vsaj večje, bile zaprte, pa me zanima vaše stališče vaše osebno, kot ministrica, vaše stranke, kako bi to, se s tem strinjate, kako bi to vplivalo na delavce, mogoče tudi kakšni finančni izračuni? Jaz lahko to govorim osebno in v imenu ministrice za delo, za ostalo morate vprašati pristojne. Torej, jaz z vidika kakovosti življenja ljudi, družin bi bilo to bistveno bolje. Je pa ob tem treba poudariti, da vseeno verjamemo nek socialni dialog in je potrebno najdeti neko rešitev z vsemi ključnimi deležniki in pač nek širše družbeno soglasje glede tega dosežk. Z vidika družin, kakovosti, tudi kakovosti življenja delavk in delavcev, ki delajo te panogi, je pa to ena izmed stvari, ki bi bila pomembna za njih. To pa morate vprašati pristojne. Ja. Mene zanima, koliko je upravičencev ocena za 7. in 8. razred, pa glede informativnega izračuna, kaj to pomeni za upravičence drugo leto, okay. Kakšne so njihove naloge, obveznosti? Torej, po izračunih, po predvidevanjih, približno 45.000 bo upravičenih na novo, za sredstva so 16,7 milijona evrov dodatno. Je pa treba tukaj vedeti, da to pomeni, da je meja za pridobitev otroškega dodatka je 1019 evrov, mislim, da neto na družinskega člana. To pomeni, da bodo vsi upravičeni do otroškega dodatka, ta zadnji razred, če pogledamo 4-člansko družino, ki imajo dohodek skoraj malce nad 4000 evrov. To dejansko postaja ta otroški dodatek skoraj da univerzalna pravica, kar smo seveda veseli. Kar se tiče same izvedbe, mimo zdaj v tem obdobju že zdaj se pripravljajo testiranja, ker to obdobje res gre za zapleten sistem, ta ICSD. Pravijo, da je informatiki, da je ta sistem, ki je podlaga za izračun vseh teh transferjev, 7-krat bolj kompleksen, kot je SPIZ-ov sistem. Torej gre res za izjemno zapleten sistem. Vsa ta testiranja bomo opravljali. Logika je, da je potrebno oddati prvič vlogo. Torej prvič bo posameznik še vedno moral na center za socialno delo in dati vlogo. Ko bo v njegovi vlogi, bo on dobil informativni izračun na dom. Tem informativnim izračunom mi posameznika informiramo o njegovih pravicah.
na kar ima on pravico, tako kot pri dohodnini ugovora, vendar to ne izvrši, ker če bi čakali, to pomeni, da bi enostavno posameznik ne dobil takoj, naprimer, pravico do otroškega dodatka. Torej, mi informativno izračun bo poslan, posameznik bo na podlagi tega informativnega izračuna prejel pravico, vkolikor bo oddal ugovor, se bo o tem odločalo in potem pride na vrsto ministrstvo za delo z pritožbenem, kot pritožbeni organ in potem se odloči, ne zaustavi pa samo izvrševanje pravic. Torej, državljani in državljanke bodo drugo leto morali normalno, tako kot zdaj, vložiti vlogo, na kar se bo sistem v ponovem na ta način izvajal. Bojo pa te informativne odločbe praviloma v mesecu septembra izdane, ker namreč takrat imajo centri za socialno delo vse potrebne podatke, da odločajo o tem. Bomo pa še v času pred uveljavitvijo absolutno javnost so obvestili točno glede postopkov, kako na kakšen način, da bo čim manj nejasnosti. Hvala. Lahko. Lep pozdrav vsem skupaj v mojem imenu. Kot smo se dogovorili danes v imenu vlade, dajem izjavo po izvedenih protestih poklicnih gasilcev Slovenije, ki smo jih imeli tukaj pred vladnimi prostori. Kot resorna ministrica, Ministrstvo za obrambo, kamor spada tudi Uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje in sklopu tega tudi vsi, ki so vključeni v sistem varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami, torej tudi gasilci, smo zelo vpeti v pogajanja, ki so potekala. Na eni strani imamo zahteve sindikata poklicnih gasilcev, na drugi strani pa tudi omejitve vladne skupine za pogajanja oziroma tega, kar je bilo dogovoreno nekako z vsemi reprezentativnimi sindikati javnega sektorja. Menim, da je zelo pomemben dialog in da je dialoga bilo kar nekaj, tudi pred kratkim smo se sestali in ponudili predlog rešitev. In če nekako povzamem, vlada torej je že sklenila dogovor z reprezentativnimi sindikati javnega sektorja in pogajanja so s tem zaključena. Rezultat, če gledam zdaj samo za področje gasilstva, je prvič aneks številka 10 kolektivni pogodbi za javni sektor, na tej podlagi bo više plače dobilo 147 gasilcev in predlog aneksa številka 2 kolektivni pogodbi za dejavnost gasilcev, ki pa se strani sindikata ni bil podpisan. Bi pa pomenil povišanje oziroma pravno podlago za povišanje plač dodatnim 508 gasilcem. Seveda, sindikat poklicnih gasilcev tega aneksa ni podpisal zaradi tega, ker nismo zbližali stališč o vsebini tega aneksa. Torej, na katerih delovnih mestih bi bilo omogočeno napredovanje za koliko plačnih razredov. Vlada pri tem je poskušala sindikat opozoriti, da so pogajanja med reprezentativnimi sindikati zaključena, in da bi drugačen predlog, kot predlog, kot to zahteva Sindikat poklicnih gasilcev Slovenije, ponovno lahko sprožil zahteve drugih sindikatov javnega sektorja. Govorimo torej vsem tem, kar govorimo že v začetka, o primerljivosti posameznih poklicov oziroma posameznih delovnih mest znotraj javnega sektorja. Mi zelo dobro poznamo, kakšno je delo gasilcev. Kakšno je delo gasilcev na posameznih delovnih mestih, kaj je potrebno za njihovo usposobljenost, kakšne naloge se izvajajo. In glede na to iščemo rešitve tudi za to znotraj tega danega pooblastila, ki ga imamo se strani vlade. In naš predlog, ta predlog smo z ministrom Koprivnikarjem predstavila tudi pred dvema dnevoma. Predlagano je, se pravi, poleg tega, kar je že v aneksu številka 2 kolektivni pogodbi za dejavnost poklicnih gasilcev, torej višanje za dva plačna razreda, tudi spremembe nazivov posameznih delovnih mest, naprimer govorimo o vodju gasilske izmene, torej preimenovanje, ker ne gre pravzaprav za neka vodstvena delovna mesta, ampak gre za operativno vodenje posameznih nalog. Ter potem podlaga za določitev dodatka za vodenje z spremembo uredbe o kriterijih za določitev položajnega dodatka za javne uslužbence. Se pravi, z novo določbo
bi lahko tudi dali ta dodatek za vodenje za zaposlene na področju gasilstva, kadar se oblikujejo začasne izmene, taktične, preventivne, delovne ali operativne skupine, katerih organiziranje in vodenje je določeno v splošnem ali drugih aktih delodajalca. In pri tem smo dogovorili tudi izjemo, če je ta skupina manjša od 5, se pravi, če gre za vodja, potem plus še 2 člana. Menimo, da je to neka poštena pobuda dana poklicnim gasilcem v okviru tega, kar pač imamo pooblastilo, tudi v okviru tega, kar smo že spogajali s vsemi ostalimi sindikati. Povedala bi, da je ta dodatek v višini od 5-12%, seveda glede na to, kolikšno skupino vodi posamezni gasilec potem in za primerjavo en plačni razred gre za 4% osnovne plače. In če pogledamo recimo delovno mesto vodje gasilske skupine in vodje gasilske izmene 2, to pomeni 122 gasilcev. In kot sem rekla, pravna podlaga za to rešitev bi bilo torej spremenjen aneks številka 2 kolektivni pogodbi za gasilsko dejavnost, potem dopolnitev uredbe, ki določa te položajne dodatke in potem na podlagi tega, kot tudi za uveljavitev aneksa kolektivni pogodbi za javno sektor, tudi aneksa, če bi bil podpisan strani z sindikatov, sprememba sistemizacije in drugih aktov delodajalcev. In strinjam se s tem, kar je bilo povedano, da so pogajanja iskanje kompromisov. Mi pri srečanju z poklicnimi gasilci pravzaprav ostajamo vse skozi od začetka že na enakih, na različnih bregovih in nismo uspeli zbližati. Zaradi tega mi mislimo, da smo vsem popuščali in iskali rešitev, gasilci pa nam pravzaprav ne stopijo nasproti in upam, da bodo danes vsem, potem ko sem vam tako še javno predstavila predlog, prisluhnili tej pobudi in da bomo razmislili, kako naprej skupaj. Hvala, vaše vprašanje za ministrico na to temo. Izvolite. Jaz sem Urška Valjavec, Radio Slovenija. Gasilci so vas danes in ministra Koprivnikarja pozvali k odstopu. Kakšen je vaš komentar na to in zakaj danes niste sprejeli gasilcev? Niso me zaprosili, da bi jih sprejela. Jaz pravzaprav, ko sem šla iz parlamenta, iz seje odbora za obrambo, sem na katere izmed njih tudi srečala, pozdravili smo se, veliko krat sem med njimi, posamezniki, ki sem jih srečala, v tem času sem tudi predstavila ta naš predlog, tako da upam, da bodo vse en še enkrat razmislili. Kar se pa tiče ministra Koprivnikarja, bi pa jaz povedala, meni je lahko kot resorni ministrici gledati samo en resor. Pa tudi tukaj že imamo primerjavo med pripadniki gasilstva in pripadniki slovenske vojske. Minister Koprivnikar pa mora gledati celotni javni sektor. Tako da verjamem, da delo ni lahko in ena taka izjema pravijo, da bi porušila in sprožila zahteve tudi pri vseh ostalih predstavnikih reprezentativnih sindikatov v javnem sektorju. Kaj pa poziv podstavu? To je bil moj komentar na to. Izvolite. Sandra Truper TV. Ta predlog, ki ste ga že predstavili gasilcem morda in če je še tukaj kaj prostora za popuščanje? Oni pravijo, da bojo ustrajali pri svojem in nadaljevali stavko, če bo treba. Ta predlog smo z ministrom Koprivnikarjem že predstavila, tudi sama sem ga predstavila že pred časom, mogoče zdaj popolnoma tudi dodelan, točno kako naj bi se vršila tudi posamezna dikcija spremembe te uredbe. Posredovala si in ga včeraj ponovno še pisno, tako da upam, da bomo v prihodnjih dneh lahko ponovno razpravljali o tem. Še kakšno vprašanje za ministrico? Če ne, hvala lepa ministrici in nadaljujemo z naslednjo temo. Najlepša hvala, lep dan. Dobar dan, prav lepo pozdravljeni. Vlada se je danes seznanila z vizualizacijo z kartografskim prikazom državne meje, ki je pripravila delovna skupina, ki je bila za to tudi zadolžena.
seveda na podlagi razsodbe arbitražnega sodišča, tako kot je odločilo posamezne koordinate. In bo tudi ta kartografski prikaz bo posredovan odboru za evropske zadeve oziroma za zunanjo politiko, ki se bo tudi s tem seznanil. Je pa zaenkrat ta prikaz še pod stopnjo zaupnosti in javnosti ni dostopen. Naj pa povem, da je zato, da se lahko uveljavi, je potrebno predhoden sprejem zakona o evidentiranju nepremičnin, ki bo ustvaril pravno podlago, da se lahko tudi evidentira potem kartografski prikaz v samih evidencah. Obenem naj povem, da implementacijska skupina pripravlja vse, kar je potrebno in potekajo vsi načrti za izvedbo implementacije, tako kot smo si tudi zastavili. Pomembno je pri tem, da premišljeno in tudi strpno opravimo vse korake, pripravimo vso zakonodajo in pravzaprav zagotavljamo, da bomo na tak način dosegli tisto, kar je namen tudi same razsodbe. Hvala. Vaše vprašanje za generalno sekretarko na to temo. Izvolite. Ja, omenili ste zakon o evidentiranju nepremičnin, kar nekaj še drugih zakonov je. Kako bo recimo, kaj se bo spremenilo, ne vem, morda pri kakšnih hišnih številkah, če ja, kako bo recimo z pravico dovoljenja za mogoče tiste, ki so ostali na drugi strani, če lahko to malo pojasnite in kdaj naj bi bil interventni zakon tudi na vladi. Menda bodo prav vsi novelirani zakoni, 10 jih je, še letos potrjeni v parlamentu. Če lahko malo bolj natančno to pojasnite. Hvala za vprašanje. Torej, interventni zakon, tako kot zakon o evidentiranju nepremičnin, pa tudi zakon o morskem ribištvu, je predvideno, da so sprejeti naslednji teden na vladi. Predtem jih bomo predstavili tudi ostalim poslanskim skupinam v državnem zboru. Želimo si najširše soglasje, pa mora biti tudi njihove predloge. Saj so tudi oni izrazili namero, da pomagajo pri pripravi zakonodaje, pa tudi vemo, da je OZP sprejel izjavo, da je potrebno pomagati ljudem, tako da v tem duhu jim bo to predstavljeno in kolikor bo dosežen konsens, bi naslednji teden bilo že na vladi. Medtem ko ostali predpisi, ki ste jih omenili, največ jih je z področja okolja in prostora, so tudi z področja ministrstva za pravosodje, neki podzakonskih aktov je pa z področja ministrstva za infrastrukturo, pa tudi z ministrstva za gospodarstvo, pa predvidevamo, da bodo na vladi sprejeti do konca meseca. Tako da osnutki predlogov so že pripravljeni, in jih seveda še nekoliko usklajujemo. Glede tega, kar ste vprašali, glede hišnih številk, torej vse te zadeve se dogajajo z vrisom, torej evidenca nepremičnin v samo evidenco, takrat se lahko posledično zgodijo tudi te spremembe in pa posledično lahko pride tudi do sprememb, kar se tiče tako samega območja, kot tudi posledično tudi volitev. Torej, tista območja, ki bodo del Republike Hrvaške, bodo slovenski državljani torej imeli pravico voliti na parlamentarnih volitvah ali volitvah predsednika ali volitva EU-ja na pristojnem DKP-ju, medtem ko na lokalnih volitvah pa ne sodelujejo. Hvala. Še kakšno vprašanje na to temo, ki je sicer precej zahtevna. Mogoče samo še to, no, sam dopolnitev. Zdaj, vlada se je, oziroma koalicija se je očitno odločila, da implementacija bo stekla po 29. decembru, vse tako kot je v bistvu v razsodbi, pa tudi, da bo tako na kopnem kot na morju istočasno. Zdaj, kaj je recimo tukaj pomembno za zemljevid na morju? Je potrebno vrisati to novo črto? Lahko pojasnite, kje bodo zdaj te zemljevidi? Verjetno jih lahko pričakujemo v slovenskih učbenikih, vse pa vsopno. Torej, že sama razsodba oziroma sporazum o arbitražni sporazum daje rok 6 mesecev za pripravo vsega potrebnega za implementacijo. Torej, v nobenem primeru implementacije ne moremo izvajati pred potekom tega roka, kasneje pa bo skupna odločitev, kdaj se bo implementacija izvedla. Seveda si želimo in še vedno pričakujemo, da bo k temu pristopila tudi Republika Hrvaška in da bomo implementacijo skupaj izvedli.
Kar se tiče same meje na morju, ta je že določena na podlagi koordinat, je pa potrebno tudi to vnesti v ustrezne evidence. Kot ste pa rekli, ali bodo te karte, ali bodo učbeniki, kakorkoli, v tistem trenutku, ko bo seveda implementirana razsodba in ko bo vzpostavljena državna meja, bo seveda v vseh evidencah. Pa naj bo to in verjamem, da bo doseženo soglasje z Republiko Hrvaško glede tega. Hvala lepa. Torej, toliko na to temo. Hvala lepa generalni sekretarki in nadaljujemo v naslednjo. Hvala, nasvidenje. In sicer tema z področja Ministrstva za gospodarstvo. Dobar dan, ministru za gospodarstvo. Ja, pozdravljeni. Vlada Republike Slovenije je danes sprejela strategijo trajnostnega razvoja slovenskega turizma 2017-2021. To strategijo je pripravilo naše ministrstvo, Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo. Izvajalec te strategije pa je bil konzorci in sicer Center poslovne odličnosti ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani in pa mednarodno podjetje Horvat Consulting. Ključni cilji te strategije so doseči do konca tega obdobja 3,7 do 4 milijarde evrov iz naslova potovanj. Izhajamo iz tega, da smo v lanskem letu imeli 2,3 milijarde. Naš fokus bo torej usmerjen v doseganje više dodane vrednosti. Želimo do konca tega obdobja priti na skoraj 5,5 milijona prihodov, če smo zdaj nekaj pod štirimi. Želimo priti na 16 do 18 milijonov nočitev. Lansko leto smo prvič presegli 11 milijonov in potem obdobju želimo investicijsko izvesti, prenoviti, na novo narediti med 18 in 22 tisoč sobami v turizmu. Nekaj več kot polovica od tega v hotelih, nekaj manj od polovice od tega v manjših turističnih obratih. Zdaj, že od začetka procesa priprave te strategije pa moram povedati, da smo aktivno sodelovali z vsemi ključnimi deležniki slovenskega gospodarstva in sicer so to predstavniki gospodarstva zbornic turistično-gostinske, obrtne, kmetijsko-gozdarske zbornice, občin, se pravi oba združenja SOS, ZOS, civilna inicijativa Turistična zveza Slovenije znotraj tega, izobraževalne inštitucije, strokovnjaki iz različnih območij. Pri izdelavi te strategije je sodelovalo tudi 40 ključnih predstavnikov turizma. Imeli smo strateško skupino za pripravo strategije, ki je pripravila vse ključne ukrepe v tej novi strategiji. Naša vizija v tej strategiji je jasna, Slovenija želi in bo postala zelena, aktivna in zdrava destinacija za petzvezdična doživetja. Strategija opredeljuje 6 ključnih politik ter 76 ukrepov. Teh 6 politik je naslednjih in sicer prva je politika makrodestinacij in turističnih produktov, druga politika, ki zajema institucionalni in pravni okvir, tretja investicije, četrta kadri, peta prostor, naravni in kulturni viri in pa šesta mala in srednja podjetja. Ključni ukrepi, ki jih mislimo izvesti na podlagi te strategije, pa so naslednji. Strategija predvideva razdelitev na 4 Slovenije, na 4 ključne destinacije, tako imenovane makro destinacije in sicer Alpsko Slovenijo, Mediteransko Slovenijo, termalno Panonsko Slovenijo ter osrednje slovensko regijo z Ljubljano. Posodobiti bomo morali zakonodajo na področju turizma, gostinstva, področju outdoor športov, želimo vključiti žičniške naprave v lokalno javno infrastrukturo,
Ena izmed ključnih politik je politika investicij, tista, od katere je odvisno, ali bodo ti naši cilji 4 milijarde, 18 milijonov nočitev tudi realizirani, oziroma ali bo strategija doživela ali pa slovenski turizem preboj ali pa stagnacijo. Potrebno bo nasloviti vprašanje, ki je zelo pomembno tudi za realizacijo te strategije, prestrukturiranja podjetij v državni lasti. Tukaj nas čakajo pomembni koraki in vsaj temelje o tem, kako to narediti, smo zastavili in zapisali v tej strategiji. Gre za reševanje vprašanja Greenfield investicij, vprašanje spodbud, kreditov, olajšav in pa nepovratnih sredstev. Potrebujemo nove naložbe, s katerimi bomo lahko vstopili v to globalno tekmo na področju turizma. Identificirali bomo 15 do 20 ključnih območij za razvoj turizma. Predlagamo oblikovanje naložbene kreditne linije in sicer namenjene turističnim podjetjem. Oblikovali bomo na nek način sklad preko SID banke v višini vsaj ali pa do 300 milijonov evrov. In govorimo nekaj, mogoče premalo, o zelo pomembnem elementu turizma, ki bo še bolj postavil pomemben jutri, o kadrih. Predvidevamo tudi več ukrepov za razvoj segmenta malih in srednjih podjetij ter sprostitev njihovega potencijala. Če zdaj o tem turizmu govorim z vidika izvajalcev, imamo zgodovinsko gledano na eni strani večja podjetja, znotraj katerih bi želeli v okviru tega prestrukturiranja narediti 2 do 3 sisteme, ki morajo biti privatizirani in bodo v stanju narediti prebojni razvoj v Sloveniji in pa v tujini. In na drugi strani imamo na nek način prazen prostor s temi malimi in srednjimi podjetji, ki pa je v naši soseščini na severu in na zahodu zelo razvit in tukaj bomo tudi s tem fondom, o katerem sem govoril, vršili podporo razvoju na tem področju. Temelj vsega pa je to, da bo razvoj slovenskega turizma temeljil na trajnosti. To je ključni temelj, od katerega ne bomo odstopili. Nadaljevali bomo seveda za izvedbo tega z aktivnostmi na tem področju in sicer na čelu z zeleno schemo slovenskega turizma, ki je naredila veliko tega, da smo v tem zadnjem obdobju postali še bolj prepoznavni. In za zaključek moram povedati še to, da je ta strategija prva na področju turizma, ki ni zgolj posnetek stanja na terenu, popis vsega, kar imamo in kar obstaja, ampak zajema tudi jasno določene prioritete, na kak način moramo ravnati, da bomo prišli do tega cilja. Cilji, ki so not zapisani, so ambiciozni, vendar so po naši oceni taki, da jih bomo realizirali. Hvala. Hvala ministru. Vaše vprašanje na to temo. Ja, gospod minister, rekli ste, da ste se posvetovali pri tej strategiji z več deležniki. Še posebej letos, pa tudi pretekle leta, so se večkrat oglasili gostinski in turistični delavci, da jih je premalo, da so premalo plačani. Boste v tem primeru in kako konkretno poskrbeli tudi zanje, da jih bo več, da bodo imeli višje plače in tako naprej? In pa mogoče, ker ste gospodarski minister, poslanec Andrej Čuš zdaj predlaga, da bi ob nedeljah zopet trgovine zaprli, vsaj tiste večje, pa me zanima, vaše osebno stališče oziroma tudi stališče gospodarskega ministrstva, imate kakšne izračune, kako bi to recimo vplivalo na gospodarstvo, če bi imeli trgovine vsaj večje ob nedeljah zaprte? Hvala. No, najprej okrog delovne sile. To velja za vse, ne samo za turizem. Veste, da nam zaposlenost raste, nezaposlenost pada. Jaz osebno mislim in na našem ministrstvu si prizadevamo za to, da bi temu prilagodili tudi
to transferno politiko, ki ne zajema samo nadomestila za brezposelnost na tem področju, gre za širok sklop, ampak kakorkoli, zdaj nam je nezaposlenost padla že pod 80 tisoč ljudi in mi prihajamo po malem v obdobje, ko ne bomo imeli razpoložljive delovne sile. Se pravi, ne gre samo za to, ali plačati ali ne plačati, več gre za to, da bomo morali narediti nekaj, da bomo imeli sploh delavce, da bomo lahko izvajali gospodarsko dejavnost. Na enih področjih je ta zadeva hujša, na drugih je manjša, ampak v vsakem primeru bo to postal najbolj omejujoč dejavnik za gospodarsko rast v bodoče. Vsa tista podjetja, spet ne govorim samo o turizmu, ki bodo jemala delovno silo svoje zaposlene za sredstvo, jaz mislim, da nimajo dobenega šansa, dobene možnosti za preživetje. In da prihajamo v obdobje, ko bo to problematiko treba nasloviti dosti bolj odgovorno v kontekstu, da se pač z sodelavci dela kot z tistimi, ki so najbolj zaslužni, da pridemo do rezultata. Seveda je posledično skozi to treba tudi zadeve nagraditi. Na področju turizma je pa ta problematika še toliko večja, ker je povezana pa z nečim drugim. Jaz bom začel s tem, da moramo priti do privatiziranega turističnega gospodarstva v Sloveniji, ne tega, ki je v pomembnem delu državno, da bomo morali odgovorno pristopati do produktov, do ponudbe in do cene, ki jo na trgu dosegamo in iz tistega ven vleči tudi večje plače. V turizmu, še kje druge v trgovini, pa ni ključen problem plača. Je zelo pomemben. Ključen problem je sociološki, ker morajo zaposleni v turizmu, v trgovini delati ob sobotah, nedeljah, praznikih, ko se mi ostali zabavamo. In tukaj brez korenitih sprememb na vseh področjih ne bo šlo. Jaz verjamem, da se odgovorni gospodarstveniki na splošno in tudi ti v turizmu tega zavedajo in tisti, ki to tako delajo, so danes bolj uspešni. Tisti, ki bojo pa samo čakali, da jim bo država pomagala na tem področju, pa mislim, da se jim zadeve ne bojo išle. Zdaj, o ukradenih idej ne bom komentiral in če govorite o nedeljskem delu, to je tema, ki pač je vredna diskusije, jo bomo prekomentirali na mesto, ki je pač, ko bo to potrebno. Hvala, zdaj pa res Radio Slovenija. Najlepše hvala, Maja Derčer. Gospod minister, zastavila bom vprašanje, ki se vsake toliko časa pojavlja, je povezano z lastništvom hotelov. Država je prek SDH in KADA 45-odstotna lastnica Save, ki ima posredno na skrižni lasti hotele Bernardin pa Istrabenz. Istrabenz pa Istrabenz Turizem, Life Class hotele. In seveda Istrabenz z reprogramom, ki ga ima z upniki, je v situaciji, ko bi lahko šel v bolj odločno v prodajni postopek portoroških hotelov. Ali ima ministrstvo tu stališče oziroma politiko, kaj storiti z Istrabenzovimi hoteli, ni jih malo, ali se to prodaja, ali se to konsolidira pod Savo in če gre to pod Savo, na kakšen način, za koliko časa preden bodo te zadeve privatizirane? No, jaz bom najprej začel o tem, o čemer govori strategija. Mi želimo, da se turistično državno premoženje skoncentrira na enem mestu, v eni državni ustanovi, v specializirani obliki. Zakaj? Zato, ker je situacija, ki imamo zdaj, da imamo pomemben delež slovenskega turizma, več kot 30, manj kot 40% v državnih rokah, ne sprejemljiva. Vendar se ta ogromen
delež ne da, ne more sprivatizirati na razumen način čez noč. Zato rabimo odgovorno upravljanje vseh teh kapacitet v tem prehodnem obdobju. Zato želimo in pričakujemo od DUTB-ja, da bo spoštoval tudi to strategijo, ki smo jo danes sprejeli. To pa pomeni, da pridemo do tega, da bomo ustvarili pogoje, da se v Sloveniji vzpostavita dva do trije večji podjetniški sistemi, kot sem že povedal, ki bodo v stanju poslovati uspešno in razvojno usmerjeno v Sloveniji in tudi na tujem trgu. In znotraj tega sem dosti jasno sporočilo poslal tudi DUTB-ju in pričakujem, da se DUTB ne bo šel nobene separatne politike na tem področju. Hvala. Na hitro, če imate še. Ja, gospod minister, to dva do tri večji podjetniški sistemi, to so lahko v privatni lasti. Ne lahko, ne, bodo. Bodo, no to. Hvala. Torej, to je pojasneno. Če ni več vprašanj, hvala ministru. Nadaljujemo z naslednjo temo. Hvala. Hvala. Ne na zadnje, z nami bo ministrica za finance, na zelo pomembno temo. Dobar dan, prizvodite ministrica. Dobar dan. Tudi z moje strani danes je med drugim vlada obravnavala tudi predlog dopolnitev zakona o izvrševanju proračunov za leto 2017 in 2018. Gre za sicer majhno, nomotehnično majhno spremembo, ki zagotavlja sredstva za izvedbo finančne sanacije javnih zavodov na področju zdravstva, ki so v lasti Republike Slovenije. Spomnili se boste, da sem ob potrditvi interventnega zakona z tega področja na seji vlade pred približno mesecem dni napovedala oziroma povedala, da je vlada v skladu z zakonom o javnih financah sprejela sklep o začasnem zadržanju izvrševanja državnega proračuna in da bomo v zakonsko določenem roku pripravili potrebne ukrepe za zagotovitev teh 136 milijonov. Seveda se kot prvi najbolj logičen ukrep za zagotovitev teh sredstev pokaže rebalans. In tudi mi smo na Ministrstvu za finance smo sprva razmišljali v smeri, da je potrebno pripraviti rebalans. Vendar, rebalans se pripravlja, kadar zgornja meja odhodkov državnega proračuna ne zagotavlja oziroma bi bila presežena zaradi zagotovitve teh dodatnih odhodkov, ki jih je treba zagotoviti. V danem primeru smo v tem mesecu dni, ko smo pripravljali predlog rešitev, ugotovili, da nova ocena realizacije prihodkov, ocena realizacije odhodkov do konca letošnjega leta in pa učinki začasnega zadržanja, ko ministrstva niso mogla sprejemati novih obveznosti, da vsi ti ukrepi privedejo do rezultata, da zaradi zagotovitve teh 136 milijonov evrov dodatnih sredstev za bolnišnice, zgornja meja odhodkov državnega proračuna, kot je določena s prijetim proračunom, ne bo presežena. Kar pomeni, da obstajajo na posameznih postavkah, na posameznih politikah dovolj visoka neporabljena sredstva, da lahko s prerazporeditvami zagotovimo teh 136 milijonov na Ministrstvo za zdravje. In upoštevaje vse te okoliščine, se je ministrstvo odločilo in vlada danes tudi potrdila, da namesto rebalansa proračuna državnemu zboru v potrditev predlagamo novelo zakona o izvrševanju proračunov za letošnje leto. S to spremembo oziroma zatem s to novelo zakona se podeli Ministrstvu za finance pristojnost oziroma pooblastilo, da lahko do skupnega obsega 136,2 milijona evrov
prerasporedi sredstva na novo ustanovljeno postavko oziroma na novo ustanovljen podprogram dejavnost sekundarnega in terciarnega zdravstvenega varstva. Zakonom določamo tudi, da se bodo ta sredstva na te nove, na ta novi podprogram prerasporedile z postavke v postavk v politiki pravosodje, pokojninsko varstvo in pa plačila v Evropsko unijo. Na politiki pravosodje smo namreč načrtovali znatna sredstva za poplačilo odškodnin, kar se je izkazalo tekom izvrševanja. Veste, da je to zelo negotova verjetnost, ali bo do sodnih postopkov, ki bi terjali izplačilo odškodnin, prišlo ali ne. In izkazalo se je, da teh sredstev za ta namen v letošnjem letu ne bomo potrebovali. Na politiki pokojninsko varstvo ugotavljamo, da ugodnejši gospodarski pogoji, predvsem pa višja stopnja zaposlenosti, rezultira tudi v višjih prihodkih pokojninske blagajne iz naslova prispevkov za socialno varnost. In temu primerno je tudi nižji transfer iz državnega proračuna v pokojninsko blagajno. Pri politiki plačila v Evropsko unijo pa preostajajo proste pravice porabe, ker so zahtevki, ki jih Evropska komisija naslavlja na države članice za vplačila v letošnjem letu, so razmerno manjša od tistih, s katerimi smo, na katere smo računali v začetku letošnjega oziroma konec prejšnjega leta, ker tudi v drugih državah Evropske unije kasnijo z koriščenjem kohezijskih sredstev in zaradi tega tudi evropski proračun ne potrebuje toliko sredstev na razpolago. Iz vsega povedanega izhaja, da za zagotovitev pravic porabe za finančno sanacijo zdravstvenih zavodov ne bo potrebno zmanjševati pravic porabe pri drugih proračunskih uporabnikih. Vse te postavke oziroma vse te politike, ki sem jih omenila, so v pristojnosti Ministrstva za finance. Tako podrobno pa jih v predlogu zakona opredeljujemo zaradi tega, ker ne želimo ustvariti vtis, da želi Ministrstvo za finance pridobiti neko splošno pooblastilo za širše prerasporeditve, ampak želimo v bistvu zelo usmerjeno in izključno za ta primer kot enkratni odhodek zagotoviti sredstva za sanacijo zdravstvenih zavodov oziroma bolnišnic za glede na njihove rezultate preteklih let. Hvala lepa. Hvala, vaše vprašanje. Hvala lepa, Maja Derča, Radio. A prav razumem, potem teh 136 milijonov dodatnih ne bo vplivalo na proračunski primankljaj, na povečanje? Tako je. Ta sredstva oziroma zaradi dodelitve teh dodatnih pravic porabe Ministrstvu za zdravje se načrtovani deficit proračuna, državnega proračuna merjen po obračunskem načelu ne bo spreminjal. Z ciljnim deficitom pa tudi ostajamo znotraj deficita, ki je bil planiran s sprejetim proračunom. Pričakujem pa, da bo nižji, kljub tem odhodkom. STA ima vprašanje na neko drugo temo. Deja Vrtovec, STA. Včeraj je ministrica za zdravje poslala koalicijskim partnerjem v seznanitev oziroma pričerešem že zakon o dolgotrajni oskrbi in zakon o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju, ki pa s pripisom nista usklajena z finančnim ministrstvom, vendar le nekateri izračuni pri dolgotrajni oskrbi so bili dani na mizo. Lahko tudi vi poveste, v kateri fazi so zdaj ta pogajanja, kakšni so vaši pomisliki glede na predloge, ki so tudi javno bili povedani. Pogovori med Ministrstvom za zdravje in Ministrstvom za finance intenzivno potekajo. Osredotočamo se na eni strani na finančne posledice obeh predlogov, na drugi strani pa tudi na administrativno izvedbo.
nekaterih predlogov, kot je naprimer preoblikovanje dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Mislim, da smo v dosedanjih usklajevanjih naredili že kar pomemben napredek, nekatera vprašanja pa še ostajajo odprta in z ministrico pogovore nadaljujeva, o sami vsebini pa bi želela najprej z njo se pogovarjati, ne bi želela v bistvu se usklajevati preko medijev, tako da bi se pri tem ustavila. Glede, v bistvu oba ta zakonska predloga med sebojno povezujemo, prav tako z tega vidika finančnih obremenitev, tako da oba predloga usklajujemo usporedno. Še Pop TV, izvolite. Gospa ministrica, sem vprašala že dva prejšnja ministra, ki sta bila pred vami, pa bom še vas. Zdaj, poslanec Andrej Čuš predlaga nekaj, kar smo sicer na referendumu že izglasovali, če se ne motim, pred 14 leti. Potem je to potrdil tudi državni zbor, gre seveda za to, da bi večina trgovin ob nedeljah bila zaprta. Pa me zanima, vi to podpirate, vaše mnenje, imamo kakršne koli finančne izračune oziroma če nam lahko pojasnite, kaj bi to pomenilo za državni proračun, javne finance, gospodarstvo in kakšno je načeloma vaše mnenje o tem? Težko pravzaprav na hitro zdaj le komentiram, glede na to, da je predlog nov, da ga nisem imela priložnost podrobneje proučiti, ne jaz, ne moji sodelavci na ministrstvu. Mislim, da je bil šele danes javno objavljen, je seveda težko predvideti, kakšne so finančne posledice. Zagotovo pa tudi posledice za državni proračun posredne nastanejo. Manjša gospodarska aktivnost, manjša prodaja, manjše plače, vse to v bistvu vpliva tudi na javnofinančne prihodke posredno. Podrobneje bomo morali pa zakon še natančno proučiti, kaj se predlaga in ga tudi ovrednotati. Hvala, če nima vprašanj za ministrico, najprej hvala ministrico.